Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2. Pred nami je tekma drugega kroga prve lige Telekom Slovenije. Mestni stadion Fazanerija pa danes gosti srečanje domače Mure in gostujočega moštva ljubljanskega Brava. Pri žogi takoj gostje in Agboji. Na drugo stran, nevarno in vodi Bravo. Na gostovanju Aljoša Matko. Pa je mrežo zatresel v 20. minuti. Ja, napovedi se torej uresničujejo, da bo Bravo igral svojo igro in uspelo jim je. Že po 20. minutah mrežo Obradovića trese Aljoša Matko. Lepa podaja na drugo stran Agboja in tam se je znašel. In veliko konkurenco že, ko so merili moči v drugoligaški konkurenci z Bravom. No, danes pa seveda Ljubljančani dokazujejo, da so kar dobro naštudirali črno-bele. No, zdaj pa akcija na drugi strani in neverjetno! Izenačenje v naslednjem napadu, prav tako gol z glavo Šušnjara pa je poskrbel nemudoma za veselje Black Gringosov in seveda ostalih na tribunah v Fazaneriji. Zdaj Bobičanec ima dovolj prostora. Bobičanec in kakšen evrogol! Luka Bobičanec pa do svojega letošnjega, že tretjega gola v tej sezoni. Kakšna bomba Luke Bobičanca za vodstvo z 2-1. Bomo potrpeli seveda do naslednje prve priložnosti, ko bo lahko seveda režiser spustil tudi res evrogol. Zdaj pa takoj čudovita podaja Luka Šušnjara 1-1 in Mura vodi 3-1. Takoj v prvi minuti drugega polčasa Luka Šušnjara pa ima danes svoj dan. Drugi gol Luke. Tam je tudi Brekalo. Podal kazenski prostor in nižanje na 3-2, tako je kar ugasnila je Fazanerija za hip. Matko pa prav tako že z drugim golom danes. Maroša in tukaj je zdaj Karničnik in gol! Potem, ko je Luka Bobičanec sjajno opravil svoj strelom v prvem polčasu, pa je zdaj z desnico sprožil še sjajno Žan Karničnik. Kakšen gol tudi z njegove desnice. Tam je bil v skoku Žinko. Agboji strelja, brani Obradović, odbita žoga in znižanje na 4-3. Bravo je znova znižal rezultat. Miha Kancilija pa potem, ko ni preživel le dobre 3 minute na igrišču, če ne celo manj, težko srečanje. Bravo se je pokazal ekipa, katera želi igrati. Zelo zadovoljen z 3 točkami, zelo zadovoljen z pristopom, katerega smo imeli. Sem pa nezadovoljen z 3 zadetki, enostavno način, na katerega si ne smemo dovoliti. Ok, pa v prvi vrsti čestitke Muri za zasluženo zmago. Mi bomo morali, v bistvu, lahko smo zadovoljni z energijo, ki smo jo vložili v tekmo, v bistvu z neko agresivnostjo, s tem, da smo skušali večji del tekme pritiskati visoko, iz tega prihajali v priložnosti. Ne na zadnje smo dali 3 gole v Murski Soboti, ki bo redko kdo verjetno dal. Po drugi strani smo bili pa kaznovani iz situacij, ki so obranljive. Dve sta obranljivi, dve sta bili pa, sta bila pa evrogola in je težko tako stvar obraniti. No. Ne glede to, mi moramo točke iskati drugje, se pravi že naslednjo nedeljo Sežano.
ampak me ne skrbi, če bo odnos naših fantov podoben, kot je bil danes, bomo tudi v seriji verjetno nabirali točke.